kam tja. Moja materinščina je poznala samo eno preprosto besedo in to je fovšija. To je pač nekomu fovš. Šele kasneje sem se naučil, da obstajata tudi slovenski besedi in to sta nevoščljivost in pa zavist. Nevoščljivost nekako milejša oblika in izraža dejstvo, da nekomu nečesa ne privoščiš ali pa da si nezadovoljen nad dejstvom, da nekdo nekaj ima. Medtem ko zavist je pač kot hujša, bolj nevarna oblika, pa izraža nezadovoljstvo nad nečem, kar drug ima, pa si v bistvu to jaz želim. Ne? Se pravi, da gre za neko notranjo strast, da bi tudi jaz rad imel, pa tega ne morem. Ne? Tomaš Akvinski je v svoji sumi teologije govoril o 3 stopnjah boja z zavistjo. Prav, v prvem koraku zavisten človek želi zmanjšati ugled drugega. V drugem koraku se zavistnež veseli nesreče drugega, če mu je v prvem koraku uspel zmanjšati njegov ugled, ali pa je potrt zaradi uspeha drugega, ukoliko mu v prvem koraku ni uspel. In potem v tretjem koraku zavistnež sovraži, zato, ker bolečina povzroča sovraštvo. Skratka, zavist ali pa nevoščljivost je eden izmed najhujših vzrokov za človekovo potrtost in jezo. Ne? In seveda, zavist je po pravic izmed 7 naglavnih grehov in hujši od zavisti je pravijo, tako duhovna tradicija pravi, da je samo napuh je hujši od zavisti. Zanimivo imamo, recimo v Modrostni knjigi v 2. poglavju imamo vrstico, ki pravi, smrt je stopila v svet po hudičevi nevoščljivosti, izkusijo pa jo tisti, ki ji pripadajo. Ne, se pravi, da smrt, človekovo notranjo smrt in nevoščljivost data skrb. Ali pa sveti Pavel, ko piše pismo Timoteju, v prvem pismu Timoteju, potem v 6. poglavju, pač bolj na koncu svojega pisma, prav, korenina vsega zla je namreč pohlep po denarju. Pohlep po denarju ali pa zavist, recimo, da je to približno ista stvar. Vprašanje, katera pot vodi ven, kako naj se jaz rešim zavisti, kako naj naredim, da bi bil od nje svoboden, da ne bi bil pogojen z njo. To je v bistvu ključno vprašanje za naše duhovno življenje. Nek Kartuzijan, Avguštin po imenu, ki je živel v preteklem stoletju, je zapisal, ko je razmišljal točno o tem, je rekel, na dnu vsega je naša nenavezanost. Če sem nenavezan, potem lahko v svojem življenju ustvarim red in red je pogoj za ljubezen. Z drugo besedo, lahko rečemo, nenavezanost je urejena ljubezen. Torej, vprašanje, kako naj naredim, da bom jaz obvladal zavist in ne, da bo zavist obvladovala mene? Jaz mislim, da je odgovor tale. Grem od stvari do stvari, vsako stvar posebej definiram, primem in naredim načrt, kako naj naredim, da bom postal v odnosu do te stvari nenavezan. Kako naj naredim, da bom v vsaki stvari mojega življenja nenavezan do nje. Če bom nenavezan, potem ne bom zavisten.